Tako še mi, ki smo večkrat zamudili. Kako pa ocenjujete sam govor oziroma na predstavitveni govor Janeza Janše danes? Ja, ravno sem rekel, da seveda to je posnetek stanja. To je tisto, kar pravzaprav poznamo. Statistični podatki in vse to. Jaz sem pričakoval, da bo veliko več programskih usmeritev, da bo veliko več tudi konkretnih prijemov, ki bo ta nova vlada imela, vendar po tem govoru tega ni bilo veliko čuti. Kakšen je pa vaš komentar glede te kadrovske sestavljanke vlade, glede na to, da Gregor Virant ustraja pri predmestu predsednika državnega zbora? V tem zadnjem času smo bili priča velikim požiranjem besed. Dala se je beseda, dala se je obljuba, pa se tisto ni izpolnilo. Jaz mislim, da je to osebnostna, neka etična ali moralna drža vsakega posameznika, da nekaj obljubi, potem pa naredi in to ne bi komentiral. Hvala lepa.